Pripravljeni v novi oddaji Petkov ekstrem. Ja. Matic, povej. Jaz bom pa danes oddajo naredil o eni zelo pomembni stvari. Ja. Enem zelo pomembnemu izumu. Okej. Okay. O papirju. Wow. Danes bomo malo o papirju govorili, se pravi. In dejansko si na papir napisal, se zmeri. Ja, res je. Jaz sem še zmeri, ja. Jaz vedno na... Ja. Tako, ja. Tukaj imava zdaj razliko, to med novejšo pa starejšo. Ja, samo v današnjih časih tis pa 100 let. Še tako. Okej. Okay. Papir. Ja, okej. Okay. Papir je ploskovni material, sestavljen pretežno iz pletena vlaknin, na katerega se zapisujejo znaki, simboli itd. Pač, ja, sej, znaki, simboli to. Tako, drugi ja. Drugi pa v bistvu, imamo kaj drugega še kot znaki pa simboli. Kaj si ja, daš še na papir? Risat. Ja, ampak to je nek simbol, nariš črte. Ha, ali pa ja. Dobro, to se mogel pozanimati. Aj, to znak, ne. Ne, to je pač umetnost bravo, neki. Bravo, ja. Vidiš, to spoh pomislil nisem. No, kakorkoli, zaprav danes se papir izdeluje iz lesne celuloze. Ja. Šest dreves poderajo, zato da en list narti, ja. Ne, malo drugače, boš videl, okay. Kako je s tem. Se pravi, prednji bil papir, so pisal na glinene tabelce, da je pisal pa lubje, pa papirus, pa pergament, to je bil recimo pred papirjem. Koliko časa pa je pa, dejansko zdaj prav papir? So kot... pa, bomo prišli do tem, kaj si živčan. Ja, joj, kar povej. Ja, se pravi, kakšne izdelke imamo iz papirja? Kaj so se... Origami. Mislim, to je... Je del. To je pač produkt, ki je, ampak iz papirja imamo, se pravi, imaš liste, imaš knjige, imaš časopisen papir, ki je drugačen, imaš karton, pol je toaleten papir, to spet nekaj drugega. Pol imaš za jajce, imaš, se pravi, embalažo. To je spet drugačen papir, ne? To spet ni karton. A ni to isto? Ne, je drugače. Ja, se pravi, vse to in et cetera. Se pravi, zgodovina, ne, kje so prvič papir naredili? Na Kitajskem. Uh-huh. In naj bi bil že, čeprav ni bil isti papir, kot kar danes. On je bil iz nekih drevesnih listov, ali pa z konoplje, bombaža, bambusa, slame, pač različni materiali so bili, da so naredili papirje, kar je bilo kar nekako drago, oziroma težka proizvodna. In že 180, leta 180 pred Kristusom, naj bi nek prv tak papir na Kitajskem, da so ga že delali. Uh-huh. Kaj si hotel vprašati? Hotel sem vprašati, koliko je bil dolg postopek, da so naredili, mislim, tako, pač papir, da so... Ja, je kar trajal, to, da so ga skup stisnili, pa posušili, kar par dni trajal, da je prišlo do tega. Ne vem točno, koliko časa, ker ta postopek, takrat, če ni bil zapisan, sam izdelek. A niso imeli papirja? Ne, niso še imeli, da bi zapisali. A ne, da lahko bi zapisali, kako ga naredijo. In lahko bi, zato, ker ne bi 500 let, ne bi varovali to skrivnost, kako... Sam papir, pa kako naredijo papir, kar je tako skrivnost, rekel. Takrat to je bilo med letom 0 pa, ne vem, 500 ali pa 1 pa 600, nekaj tazga. Ampak takrat lih ljudje niso okoli hodili, da bi deploh vedeli, vsi so bili pač zase, ne. Niso mogli, ker drugi se pa skrivnost, ne, pač tam je bilo. Oni so znali, oni so se to naučili. Niso se jih zanimali, no, ne, pač ja. Ampak vseeno, no. Na približen, se pravi 180 pred Kristusom, ne bi bil nek predhodnik papirja. Približno, ne spet isti tako, kar je danes, ampak malo bolj podoben temu, kar imamo danes, ne bi pa v prvom stoletju vsaj Lun, en gospod iz Kitajske, je nek nov postopek začel. Ja. Ne vem, spet točen kaj je bilo drugač, ampak... ja, da je bilo ceneje pa hitrej, pa večji količini, da se ga lahko naredili. Ja, pa se je tudi kaj tehnologija spremenila, se ali sam je on... Se je drugače, se pravi, on je, ne vem, kaj že, še neke druge surovine začel dodajati, ki so bile bolj dostopne
pa ne vem, nekako hitrejše vse skupaj bilo. Okay. In uporabljali so ga v bistvu pol papir za knjige, ja. Za toaleten papir in pa za denar. Tudi. A ja, tudi toaleten papir so že takrat. V bistvu se malo kasneje, ne vem, mislim, da je, ne vem, kjeremu stoletju, ampak, ja, pač, Kitajci so bili prvi, ki so toaleten papir začeli uporabljati. Se neko knjige, ne, to je bilo tako, tako hitrejše je bilo vse, da so imeli na Kitajskem, takrat, ne vem, do 7-8 stoletju so bili tako 4-krat večje knjižence, kot v Evropi. Aha. Li zato, ker si toliko več dal zapisati, pa toliko hitrej, pa tako naprej. No, pol se iz Kitajske v približno 7-8 stoletju se je razširil v islamski svet. Aha. Papir, se pravi, so oni ga začeli uporabljati tam na Bližnjem vzhodu, ki so pol spet neke svoje postopke imeli, ki se ni toliko razlikoval tega kitajskega, ampak še zmer malo drugačne. In se pravi, v islamskem svetu so ponavadi pol zmer na list napisali, ne vem, ne vem, Allah je velik, ne ali pa ja. Kitajska, nekaj je bilo kitajska. In v bistvu prvi papir, ki je v Evropo prišel, ki so, recimo, islamski pa krščanski svet so imeli komunikacije med sabo, so si recimo darila, pošila en drugmo. In prvi papir dejansko v Vatikan, ki je prišel, je bil kot darilo, je prišel z islamskega sveta in je tam pisal, Allah je velik. Aha. Ampak pač tako je to bilo, ne. Zdaj, v Evropo... Čak, kjerga leta je bilo to? To je bilo, se pravi, tam okoli 10. stoletja. Šele v 10. stoletju so ta prvi tako, da nekako stik iz papirem v Evropi je bil tam okrog, ja. V 11. stoletju je pa tako, da je dejansko spršel Evropo, ne. Se pravi, da so... Ne, da je bil spet razširjen, ampak da je prišel v Evropo. Okay. Ne bi pa prišel skozi Pirenejski polotok, takrat so imeli, pač muslimani so imeli Španijo pa to pod kontrolo in prek tega ne bi pa v Evropo prišel. Ne. Ker so ga, v Evropi so ga uporabljali čas tudi kot plačilo, ker je bil to kredek, pač ni imel zlatnikov, je pa papir dal, pa je kaj kupil. Aha. Tako da, na tak način. So si zamenjali. Tako. Se pravi, pol, kasneje, 1267 je v Italiji nastal prvi nek papirnica, neka kvazi predhodnica papirnice, recimo. Pol se je v Francijo, pol Nizozemska, Nemčija. In tako do enega 14. stoletja je bil papir že zelo razširjen tudi v Evropi. Ne še čist, ker pergament je bil še zmer v uporabi, ampak papir je dobil večjo vrednost. In pol se je v Evropi se je izboljšala tehnika, tudi belilo se je so začeli dodajati, se pravi, da je bil papir bel, ki prej bil bolj rumenkast. Ja, ja, ja. In prvi stroj, papirnati stroj, je bil pa 1799 ga v Evropi. V 19. stoletju, ko je začela tehnologija se pač izboljšavati, so pa začeli nove surovine dodajati in takrat je ta lesna celuloza za papir začelo obstajati. Se pravi, do 19. stoletja ne, v 19. je pač, ja, so pa les iz lesa začeli delati papir, ali kakorkoli. Bolj se ga malo vprašaš, ne, če se človek malo bolj vržil eno stvar, lahko marsikaj doseže. Ne. No, ja. V Sloveniji je prvi mlin za mletje papirne mase, je bil v Fužinah, 1579. Pol v Vevočah, 1843. In pa Količevo je bilo 1920. In nastala papirnica. Tako. Se pravi, to zadnji. Ja, no, mislim, se je bil še kasneje, ampak Količevo sem mogel umeti. Ja, smo malo bliži. Tako. Okay. Pa imamo dejstov v papirju. 200 ton papirja se naredi vsakih 15 sekund. 200 ton? 200 ton. Naj bi porabil 324 litrov vode za 1 kilo papirja. In pa za približen 10 litrov za en A4 list. 10 litrov za... Ja, sem, čeprav kleja, veš kaj, kleja tudi mišlja, ne. Drevo, kar raste, rab voda, ne. Ja. Ja, in na tak način tudi aha. Voda, veš. Ja, to, ja. Kakšne take stvari so včas malo zavajajo. Ja. Ker pravi, da toliko hrane zavržemo. Sejo, ampak
ne bi polovica vsega tega je hrana, ki sploh ni užitna, kot se, ko so kost, pa, ko so kosti, pa, ja, ne vem, olupki, pa kaj tanska, ki jih itak mora stran vreš. Tako da, ja, tudi v tem primeru. Pa še nekaj, ta A4 papir, ne. Ne bi v 70-ih ne bi šele nastali tele. Standardi. Standardi za A4 pa A5 pa tako. Aha. Kar sploh ni to stalo, ja. Ne. Dejansko ni, ne. Ja. Se drugače imaš teh standardov, imaš ful sam sreči, je to zdaj nekako globalno ratal, ker vem, da so bili neki ameriški sistemi. Tudi, očitno od 70. Ja. Jaz se jim imajo še zmeri nekaj svoje, ja. Stvarim pa še zmeri A4. A4 je globalno, mislim, da posod. Tako. Ja. Kakšne pa so dimenzije A4, da te vidim? Ne vem, vse sem videl, pa sem, nisem. Ti jih veš? 29,7 skos... Končem 35, ne vem. Okay. Vem, da je 29,7, no. To, okay, to, je ena. Ja, ta spodna. Ta pa ne vem, okay. Koliko je že. Je pa okrogla bolj. Vem, da mogo bi si to zapomniti, ker ta je okrogla. Ona 29,7 je mi pa v glavi ostala, ne vem zakaj. Grih za to. Ja, ja. Okay. Približno danes ne bi v celom letu porabili približno 400 milijonov ton papirja. Ojoj. Je pa papir tako ena najbolj recikliranih surovin. Ja. Ker približno 80% papirja se zreciklira. In ne sem to, ne bi se en A4 papir 7-krat recikliral. Aha. Se pravi, 7-krat je uporabil. Kar, tako fajn. Saj nekaj, a ne ja, ni. In prej se sprašal, za eno tono papirja ne bi 24 dreves uporabil. Se pravi, spet ne vem, kakšne drevesa, to je bolj majhne, kaj vem, teh podatkov nimam. Za recikliran papir pa se nič dreves poradne. Ja, seveda, ja. Mislim, pa sej prav, ne se zakava, se recikliru, če... Ja, itak, ne. Ja. Ampak pa pa fora, seveda, ker recikliraš, zmer je malo mrna, ne. Ko se ena tona recikliranega papirja reš približno 20 dreves. Se pravi, za eno tono porabimo 24, ampak za reciklažo jih pa 20 rešim. Ja, 20 jih ni bilo treba za isto podretje. En drevo, na en drevo pride približno 80 tisoč A4 listov. 80 tisoč? Ja. Takole, ja, bi rekel, sprav, to je nekako to. Lahko še umerimo na konc, da je papir tako cenejši, kot je bil... nek pergament, pa manj krut, zato ker z eno knjigo, tako so mogli celo čredo pobiti, ne 50 ovc so mogli pobiti za to, da so eno knjigo napisali, lahko tudi več, lahko je tudi po 500 jih šlo, če je bila res kakšna orang zadeva. Ne. Je pa manj kruto v takmo primeru tudi, se pravi, mlajša, ki je bila žival, mlajša, ki je bila ovca, boljši je bil pergament. Aha. In najboljši, to se bo zdaj res kruto slišal, je bilo še od nerojene ovce. Aha. Se pravi, so dost tako. Se pravi, kva, so ubil. Ja, mamo ubil, pa vzel ven. Ven, pa še pač tizga. Ti smo kožo vzel in naredil pergament. Tako da, ja. To je to? To je to. Je pa, ja, sem nekaj, papir je tako zelo pomemben, ne? Bolj pomemben, kad si bil, bi se predstavljal. A veš, kaj bi me pa dejansko statistika pri papirju zanimala? Ker zdaj mislim, da je ful manjša poraba papirja, kakor je bilo recimo 10 let nazaj, pa 20, ker je večino stvari digitalizirani. Ja, ampak se še zmer poveča. A ja, se še vedno raste. No, spet nisem se dobro pozanimal. Ja. Ampak ne bi spet bilo tako dost, da se papirja še zmer tako več porabko, ker spoh med korona ne bi se zelo zvišal poraba papirja. Ne, ker jaz bi rekel, da ne, a ne, ker recimo, če gledam tako, ne vem, tle, kaj jaz delam, a ne, večino stvari papirjev, kar je ne tiskamo, ne, vse v digitalni obliki pošiljamo, ne, na maile, pač vse pogodbe, vse te zadeve, ni praktično, razen te ta starejši, ki hočejo imeti še res papir, mo pač natisneš tist, ampak tako, a veš, bi rekel, da pač, če gledam 10-15 let nazaj, pač nisem imel opcije na mail sploh poslati, si mogel vsem ljudem dati list papirja, a ne.
Ja, ne vem, mogoče bo v tem se malo bolj zanimati, kaj je, ampak... Čeprav rekel bi pa spet, a ne, si takrat ni bilo spet toliko mogoče ljudi, ki se je to naredil. Ja. A ne? Ja, ne vem. Pač, statistiko pač. Bi bilo treba malo ja. Pogledati, ampak ja, no, to, zanimivo. To bi bilo pa zanimivo. O papirju, o tem vsakodnevni... Zadevi, ki jo vzameš za samo umevno, ampak... Ja, ampak je dejansko ma, zelo... Ma zgodovino. Je naredila zgodovino, papir je naredil zgodovino. Ja, če je ne bilo papirja, ne vedel, kakšna je zgodovina. Absolutno. Tako da, s to pametno mislijo zaključujejo današnjo. Upam, da si kdo zapisuje te pametne misli. Ker, ker so res pametne. Ker so pametne. Včasih sto, večino pa čas. Niso, ampak včasih včas pa kar ja, kdaj pa kakšna nama rata, ja. Okay. Lep petek, pa se vidimo, ko se. Zagledamo. Tako. Dun, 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 dun.